ljubiteljice kasaškega športa, ljubitelji kasaštva. Peta točka, vrhunec današnjih kasaških dirk in zadnja velika lovorika letošnje kasaške sezone 2011, državno prvenstvo za dveletne slovenske kasače, pokrovitelj občina Ljutomer in kmetijsko-gozdarska zbornica Ptuj, 1600 metrov, poglejmo štartne pozicije. Na štartni poziciji 1 Apollo, na štartni poziciji 2 Izak, na štartni poziciji 3 Lucky Boy, na štartni poziciji 4 Riviera, na štartni poziciji 5 Pelardo, na štartni poziciji 6 Dakot, na štartni poziciji 7 Arrive Dream in na drugi vrsti Iris Crown pod številko 8. Štart je uspel, kdo je najbolje poštartal? Izak z Markom Slavičem mlajšim v vodstvu, ne Apollo, Apollo, ki pa ima že galop. Apollo in Franc Lovrenčič v galopu, Izak tam drži drugo pozicijo, Apollo na zunanjo stran. Številka 8, številka 8, diskvalifikacija, Iris Crown. Poglejmo, kdo vodi dirko, Izak z Markom Slavičem mlajšim, na notranji strani odlično, Lucky Boy s Silvestrom Molehom, na tretji poziciji pa že Riviera z Jožetom Sagajem mlajšim, v ozadju je Dakot, Pelardo se nekje izgubil, potem pa Arrived Dream in to je prva peterica, potem Iris Crown pa diskvalifikacija, tako so sporočili sodniki, v vodstvu še zmeraj Izak. Velik zaostanek Pelarda, ki je sodil med favorite, Izak vodi tole dirko, mirno, povsem na drugem mestu Lucky Boy s Silvestrom Molehom, na tretji poziciji pa Riviera z Jože Sagajem mlajšim, dirka je nekoliko krajša, 1600 metrov, potem pa prihaja že Dakot z Juretom Porentom. 1.19.0, prvi kilometer za Izaka in Marka Slaviča mlajšega. Izak 1.19.0, prvi kilometer, nekako še zgleda povečuje ta prednost, ne. Še zmeraj na drugi poziciji Lucky Boy s Silvestrom Molehom. Nekaj dirk sta odlično odpeljala, imela nekaj smole v teh dirka, ali sta sposobna premagati vso konkurenco. Potem na tretje mesto Riviera na notranji strani, približuje se tudi Arrive Dream in Dakot. Kdo bo najmočnejši? Kdo bo najmočnejši? Ali Izak, ali Lucky Boy, ali kdo drugi? Ali Izak, ali Lucky Boy? Lucky Boy dobiva tole dirko in državno prvenstvo. Lucky Boy zmaguje. Izak drugi, Riviera tretja, Arrive Dream četrti. Potem pa favorita Dakot in Pelardo na tisti peti in šesti poziciji.